Lepota narave vzbudi hrepenenje in sproščanje vsakem izmed nas. Je čudež, ki samo svojo pojavo zdravi napetost in ponuja nepozabna doživetja. Vse to občutijo ribiči mohari, ki že zjutraj ulovijo prebojenje narave s sončnimi žarki v vodi v objemu neokrnjene narave. To je raj, pravijo. Zadihajmo skupaj in si poglejmo kratek uvod moharskega filma Ersikona Breeze. Work, work, work. It's what we're all supposed to be doing all the time. College, careers, Coca-Cola, and capitalism are the names of the game civilization has left for us. 55% of Americans unhappy with their jobs, 20% of the population diagnosed or experiencing clinical depression, and a 9% unemployment rate. We are stressed as a people. We need to learn how to breathe again. So I left, quit my desk job, packed my things, took out my remaining $1,500 and drove to Montana to explore its legendary waters. Along the way, I met many amazing people and learned how they breathe. It's more of a risk for me to move somewhere for the money just because of the mental state that it would put me in. Learning to breathe cannot be Googled and it cannot be bought. Only through experience and action can one find space for deep breath, the ultimate success. How do you breathe? Ja, res je prijetno zadihati v objemu narave po vsem tem hitrem tempu v mestih. Meni pa sta se že pridružila dva strastna muharja, ki nam bosta kaj več zaupala o svojem doživljanju ob muharjenju. Lep pozdrav, fanta. Se bosta za začetek malce predstavila, pa povedala, kdaj sta se začela ukvarjati z muharjenjem in kdo vas je za to navdušil? Lep pozdrav. Moje ime je Luka. Z muharjenjem se ukvarjam približno že 2 leti. Navdušil sem se preko foruma ribičija.info, kjer sem se tudi z Matjažem spoznala. In od takrat naprej lovimo non-stopno, ko bi rekel. Živjo, jaz sem pa Matjaž. Prav tako kot Luka sem tudi jaz začel muhariti preko spletnega foruma ribičija.info. Sam da jaz kakšno leto več muharam. Nekoli 3 leta. Pa mi lahko mogoče zaupata, kaj vama osebno pomeni muharjenje in oddih v naravi? Predvsem sprostitev, ene vrste meditacija, ko si sam v vodi, do kolen, mir, nobenega nikjer. To je tisto. Ja, preživljanje prostega časa in hobi tak, ki te odvrne od vsega tega. Ko bi rekel, hitrega načina življenja, ker si za vodo, se res čas ostavi in ti gre po glavi samo eno. Pa bi lahko mogoče zaupala tistim, ki ne vedo kaj dosti v muharjenju, s čim se sploh muhari in kakšen način ribolova to sploh je? Ja, muharjenje je v bistvu nek elitni način ribolova, pri katerem se uporablja drugačne palce, drugačne muharske role. Predvsem se razlikuje po tem, da se muhari na imitacije žuželk, ki so v vodi. Palca in rola se razlikujeta od drugih vrst ribolova. Prav tako se ne lovi z laksom, navadno ribiško vrvico, ampak je to debelejša ribiška vrvica, plastična. In to je nekako to. No, pa če gremo še malce k vezanju muh. Mene zanima, ali gre to za približke ali za realistične posnetke in če morda obstajajo kakšna tekmovanja v vezanju muh. Ja, seveda obstajajo tekmovanja. V Sloveniji imamo odprto vezalsko prvenstvo, ki ga organizira Fly Fishing Slovenija, to je isto en forum.
Seveda se gre za približke in za realistične posnetke. Ne? Okay, Matjaž, ti vežeš tudi sam. Zanima me, koliko časa porabiš za vezavo ene muhe? Za vezavo ene muhe se porabi od par minut, pa lahko tudi do dve ure ali več. Odvisno, kaj vežeš, ali je približek, ali je realističen posnetek. Odvisno je tudi od družbe, ne? Če vežeš sam, navežeš precej več muh kot v družbi. Ne? No, pa si poglejmo, kako vezava izgleda v praksi. Zanimivo, moram reči, da sem kar impresionirana, pa bi lahko rekli, da gre tukaj celo za eno vrsto umetnosti. Ja, seveda, tudi vezavo muh bi pošteli kot umetnost. No, pa ko smo ravno pri umetnosti, slišim, da boste posneli tudi film o muharjenju. Odkot vam navdih? Ja, navdih nam predvsem iz tega, da v Sloveniji ni nekega tazga filma, s katerim bi lahko predstavili ta način ribolova. Zato smo se tudi odločili, da bomo nekaj posneli, ker smo vsi, ki skupaj lovimo, tudi eni taki amaterski ljubitelji fotografije in filma in bi se tudi na en tak način radi malo pokazali. Kje in kdaj oziroma s kom boste pa snemali? Snemali bomo z ekipo ribičije.info na Kolpi letos poleti. No, pa si poglejmo še en prispevek z vama v glavnih vlogah. Thank you.
moram reči, da je bilo kar zanimivo. Zahvaljujem se vama za obisk v studiju in vama želim čim bolj uspešno izpeljane projekte in pa seveda čim več prijetnih doživeti v in na vodi. Najlepša hvala za povabilo. Hvala. Hvala tudi vama. Vi, dragi gledalci, pa kmalu spet pričakujte nov izdelek mlade ekipe. O vsem vas bomo seveda obvestili pravočasno. Do takrat pa lepo se imejte in ljubite naravo.